Že smo pri hitrih celicah, tu je časa za odgovor le 5 sekund. Ekipa, ki se prva prijavi, pa prva odgovarja. Vsaka pravilna ugotovitev vam prinese 2 točki. Iščemo na začetku 2 zaporedna praznika na koledarju, kot naprimer dan reformacije in dan spomina na mrtve. Bodite pozorni, da med oba praznika ustavite tudi veznik in. Ta je zelo pomembno, drugače ne bomo priznali. Začnimo. Rumeni. Velika noč in velikonočni ponedeljek. Je pravilni odgovor. 2 točki za Štajerce. Naslednja hitra celica. Vijoličasti. Božič in dan samostojnosti in enotnosti. Je pravilen odgovor. 2 točki še za Gorenjce. In še zadnje 2 praznika. Vijoličasti. Silvestrovo in novo leto. Tako, tudi to je pravilen odgovor. 2 točki za Gorenjce. Gremo na novo trojko hitrih celic, tokrat iščemo sladice, ki so doma v Italiji. Dobro, zapisi pa so v slovenščini. Začnimo. Vijoličasti. Tiramisu. Tiramisu je sladica iz Italije, res je. Gremo naprej. Rumeni. Žal ne, še vijoličasti. Panetone. Panetom pa je pravilen odgovor. Seveda, seveda. To je praznični kolač s kandiranim sadjem. Ne? Če boste praznovali praznike na Primorskem, ga boste tudi lahko videli na mizah. Gremo še na zadnjo sladico. Vijoličasti. Panakota. Panakota je tudi pravilen odgovor. 2 točki za Gorenjce. To pa je hladna sladica iz sladke smetane. Nasmejte se, iščemo sinonime za vesel. Pozor, vse rešitve so pridevniki v moškem spolu in ednini. Tako pa, če je malo konzervativni, pa tudi moramo biti. No, začnimo. Gorenjci? Radosten. Radosten je pravilen odgovor, seveda. 2 točki za Jesenice. Gremo naprej. Spet ste bili hitrejši? Veder. Veder je pravilen odgovor. Bravo. Še zadnja hitra celica danes. Rumeni. Prešeren. Prešeren je seveda pravilen odgovor. Bravo. Odlično, napete celice so bile.